60. lekcija. Danes imamo še naprej ponovitev, pa začnimo. Današnja ponovitev vključuje naslednje ideje. Bog je ljubezen, v kateri odpušča. Torej 64. Bog je ljubezen, v kateri odpušča. Bog ne odpušča, saj ni nikoli obsojal. Kdor je brez krivde, nikogar ne more kriviti. In tako tisti, ki sprejmejo svojo nedolžnost, ne vidijo ničesar, kar bi bilo treba odpustiti. Vendar je odpuščanje sredstvo, s katerim prepoznavam svojo nedolžnost. Je odsev Božje ljubezni na zemlji. Dovolj me bo približalo nebesom, da me bo lahko dosegla Božja ljubezen in me dvignila k njem. 47. Bog je moč, v katero zaupam. Ne odpuščam svojo močjo, odpuščam z Božjo močjo v sebi, ki se spomnim, ko odpustim. Ko začenjam videti, prepoznavam njegov odsev na zemlji. Vsemu odpuščam, saj v sebi čutim drhtenje njegove moči in začenjam se spominjati ljubezni, ki sem jo izbral pozabiti. Ona pa mene ni. 48. Ni se česa bati. Kako varen mi bo videti svet, ko ga bom končno lahko videl? Podoben ne bo ničemu, za kar si zdaj domišljam, da vidim. Vsakdo in vse, kar vidim, se bo sklonilo k meni in me blagoslovilo. V vsakomer bom prepoznal svojega najdražjega prijatelja. Česa bi se bilo treba bati v svetu, ki sem mu odpustil in ki je odpustil meni? 49. Božji glas mi govori ves dan. Ni trenutka, v katerem bi Božji glas prenehal klicati moje odpuščanje, ki me bo rešilo. Ni trenutka, v katerem njegov glas ne bi usmerjal mojih misli, vodil mojih dejanj in usmerjal mojih korakov. Neomajno hodim proti resnici. Ne morem nikamor drugam, saj je Božji glas edini glas in edini vodnik, ki je bil dan njegovemu sinu. 50. Ohranja me Božja ljubezen. Ko poslušam Božji glas, me ohranja njegova ljubezen. Ko odprem oči, mi njegova ljubezen razsvetli svet, da lahko vidim. Ko odpuščam, me njegova ljubezen spomni, da je njegov sin brez greha. In ko pogledam na svet z vizijo, ki mi jo da on, se spomnim, da sem njegov sin.